najhitrejši začetek Juhej, snemanja. ja, to pa res. Tako, samo 2 minuti po določenem roku v Calendars, ne? To je zato, ker sem Benmu nikamor ne mudi in hočemo čim prej nehati, da bomo imeli še naprej toliko veliko časa za nič početi. Mislim, kakor kdo, ne? Eni moramo montirati. Jaz moram pa na začetku Andražu še enkrat reči hvala, ker tiste spominske kartice, čeprav jaz sem fenica od fotrolce, take na levo uporabljene, na desno neuporabljene kartice. Vam preberem par stavkov. Nam je poslal pismo po tisti zvočni bravuri. Jaz zdaj že nekaj časa malo tlele blestim, sicer nisem vedel, zakaj se mi zahvaljuješ, ampak slišal se je pa fajn, zdaj sem poštekal, zakaj gre. Evo, hvala, ker ste je napisal in še vedno orjete ledino modernih medijev. Brez Metine liste podcasti v Sloveniji ne bi bili to, kar so danes. Hvala. Razumem, da je Kovačeva kobila vedno bosa in da je penica na mikrofonu ali mikrofon večkrat bolj pomemben od česa drugega. Pripravil nam je paket stvari, etui za SD kartice, kvalitetne SD kartice in pa bralec kartic. Zraven pa je ponudil, to je pa tebe navdušilo, Aleš, ne, še skromen nasvet oziroma proces, kako delati, da bi bilo čim manj napak. Tako da ne bom čist do konca, ampak Andraž, zelo si nas nasmejal. Jaz moram reči, da sem se še kar počutila pa še kar važno ob tem pismu, ne. Kartica ne komentira. Zdaj si 2-krat rekla SD kartica in obakrat sem pomislil, kakšen SDK, kaj ima SDK zdaj s tem prijaznim Andraževim darilom oziroma s prijazno njegovo gesto, ne. In kaj imam jaz Mi smo še tem? iz časov SDK-ja, ne. In kaj imaš ti, Andraž, s tem vsem skupaj? Služba družbenega knjigovodstva. Tako da no, Da, hvala SD-ju res, niti ne govorim. ker Če smem samo vprašati, kdo je ta Aleš, ki si ga omenjala? Aleš ali Andraž? Ne, Aleša Nika Aleša si omenjala, ne. Ja, Ja, res, Ajde, no. da me zafrkavate. Ja. Klele, pol Mislim, jaz- naslednja bo pa, da sem prej bili Malo imam na sumu, njega pa še nismo omenili danes, ne. No, ampak ker vem, da si hotela omeniti mene, ne? Res je to, da je Andraž opisal proces, kako to poteka, ne? To je pač res, srce mi je zaigralo, ko sem to videl, ne? Spoznal sem sorodno dušo, človek me razume in zdaj tudi nekako, ker se to očitno ni dogajalo, ne? Ker je bilo priloženo, je razvidno priloženega v predzadnji epizodi zdaj, tudi razume to mojo bolečino, tako da Andraž, hvala 1000-krat, milijonkrat. Če sem prav obveščen, ima Andraž tudi en podcast, tako da mislim, da je fajn, da na neki točki to omenimo. Ne? Ja, dej ne. Mogoče. Jaz Pol bo ne vem. zanimivosti. Ok, cool. Pa brez zamere je še In dopisal. se nam ne. zahvalil, ker se je pa meni posebej vtisnilo v spomin, za kulturni vpliv, ki ga kako že izvajamo, imamo ali vzdržujemo ali nekaj podobnega. Ja. Hvala za kulturni vpliv, Tako. ki ga delate. Na koncu bomo pa krivi za kulturni boj. Ne. Pred nami je častna naloga. Meni je včasih nenavadno, kako novinci v politiki kar naenkrat postanejo sami sebi namen. Moja naloga in dolžnost je, da se oglašam v takšnih situacijah. Lažje držati za lopato, moram reči. Diskurs, ki ga slišimo danes, je šovinističen. Fantje igrajo monopol z državnim premoženjem. To je LDGD, podcast, ki nikogar ne podcenjuje in ničesar ne jemlje preveč resno. V imenu svojih najbližjih in v Božjem imenu vas pozivam na lov. To so vsi koraki v smeri večjega socializma. LDGD poslušate, soustvarjamo pa ga privatnik Antiša Korljan, Andraž Zorko Valikon, Aljaž Pengovbitenc, Radio Kaos in Nataša Briški Metina lista. LDGD je podcast, ki nikogar ne podcenjuje in ničesar ne jemlje preveč resno, še posebej ne politike. Čeprav imam feeling, spoštovani ajčki, da bo ta runda kar resna. Jaz vem, da ste vi zagrizeni spremljevalci aktualnega političnega dogajanja. Tudi velike zvezde večernih, opoldanskih, dopoldanskih poročil v različnih medijih. Zdaj pa prva predvolilna soočanja. Roko gor, kdo si jih je uspel že kaj ogledati, poslušati. Kdo bo zdaj vse te roke preštel?
Okay. 3 roke so se dvignile, moja je itak, se veš, da to je obdobje, ta mesec dni pred volitvami je meni vedno super dobro obdobje. Nič, veš, kaj me zanima? Res, kar ste videli soočen, kakšne so, recimo, da prve impresije, Antiša? A pa dej pa direkt name, no. Direkt name, veš. Ampak to je zato, ker skozi zmaguješ. Kaj pa zmaguješ v politbizarkah? A sem spet zmagal? Ne, nisi, ampak vodiš. Sem šla jaz prav posebej prešteti. A res? Ja, vodilni v skupnem seštevku si. Wow. No? Kaj sem zaznal, ne? Ja. Nič bistveno drugačnega od prejšnjega izjasnjevanja na to temo, ne? Se pravi, se mi zdi, da se preveč se ukvarjajo, bom rekel, en z drugim, ne? Pa premalo s pogledom v to, oziroma na to, kaj bi Evropa morala biti, kaj bi lahko bila in v kjere bi morale biti smeri razvoja, ne? Če citiram dobro znanega Krištofa Kandidat Speranza. Korjan. Ja. To prerekanje se mi zdi še kar oziroma brezplodno, no, tako bom rekel. In bi si želel mogoče česa drugega, no. A misliš, Andraž, prerekanje je res brezplodno, zaradi tega, ker tak način, kot so soočenja pa razprave zastavljene, so s strani tistih, ki jih pripravljajo, ravno takšne, ker pač, če ni neke take malo bolj vroče konverzacije, ni poslušanosti, gledanosti, po drugi strani pa na ta način mogoče lahko kakšnega kandidata ali pa kandidatko razgaleš, sprovociraš, ne vem. Mislim, jaz tega ne vidim tako, ne. Jaz pravzaprav nisem zaznal kakšnega prerekanja, ki bi mi bilo moteče ali pa odvečno. To je pač debata, ne. Debatirajo med sabo, vsak ima svoje poglede na različne stvari, se prerekajo z argumenti, kar je pa vse pohvale vredno, sploh tisto prvo soočenje, ki je bilo na RTV-ju, je bilo pa, da za začetek, no, saj ni noben padel po tleh med demonstrativnimi shodami studia ali pa da so vsi, ki so začeli soočenje, ga tudi končali na svojih mestih za govorniškim pultom. No, to je kar napredek, ja, to je res. Dajmo se malo spomniti, kako je izgledalo pred aprilskimi volitvami 2022, ne. In tega Irkovič izpeljal, ne. Mislim, tega jaz ne pogrešam, moram priznati, ne. Zato je mogoče izgledalo to malo, da je bilo nekako bolj medlo, ampak v resnici so si pa čisto lepo izmenjali, kaj si mislijo o kakšnih stvareh, ne. Tako da jaz pričakujem, da se bo kvečemo še malo bolj zaostrili, sploh potem, ko bo postalo jasno, kdo je komu resen konkurent, ne, kdo koga najbolj ogroža, ko bodo začeli v strankah se verjetno že računati, kdo pravzaprav njim odžira kakšna mesta, ki ni nujno vedno konkurent z istega političnega pola, ker je pač le matematika malo drugačna pri izračunu mandatov, pa bo mogoče stvari postale še malo bolj zabavne. Ampak jaz opažam to isto, kot velja za predsedniške volitve, ne. Volitve, ki so do te mere personalizirane, tako kot so te, in predsedniške, so bistveno manj, so na bistveno višjem nivoju, kar se tiče politične kulture. Ne. A sta lahko mogoče tudi malo konkretna, kar se tiče imen? Kdo vaju je vas je kaj presenetil, kdo je izstopil v pozitivnem, negativnem smislu, od koga kaj pričakujete, ne pričakujete? Ja, mene recimo, pa ne vem, če nisem tega že omenil, no, mene je izrazito negativno niti ne vem, če me je presenetilo, no, ampak tako. Ta izmenjava, ki sta jo na enem prvih, če ne na prvem soočenju imeli Irena Joveva in Romana Tomc, ne, in stvar se je zreducirala na to, a zdaj je država bolj ugledna zdaj, ali je bila bolj ugledna takrat, ko je bil predsednik vlade Janez Janša. In polka ti ugotoviš, da se o tem pogovarjajo kandidati oziroma kandidatki za mesti evropskih poslank, ne, pol si rečeš, no, mislim, a kaj drugega imamo mogoče, ne? To govoriš v bistvu o tistem soočenju, ki se mi zdi, da je eno samo, saj jaz sem ga zaznala, da je tako bilo na veliki televiziji, veliko kandidatov ali pa, mislim, več kandidatov, pa resno. Mislim, da je bilo to na Pop TV in je bil zraven, pa mislim, da je bil še Tonin in seveda, ne, Nataša, Vladimir Prebilič. Mislim, jaz pa ne vem, zakaj mene skozi vsakič v redu prihajajo iz istega mesta. Naj vas obvestim, da je gospod včeraj ali predvčerajšnjem 50. rojstni dan praznoval, ampak to ga vi skozi omenjate. Kdo ga je danes prvi omenil? Prvič v zgodovini sem ga prva. Prvič v zgodovini.
Mi se hočemo pa Da ga šefici prikupiti, kaj no? Ja, ja, ful. Aljaša, aj tebi je padlo v ušesa oči? Kakšne so tvoje prve impresije po teh prvih soočenjih? Mislim, predvsem to, kar je Anteša že omenil, da je Evropa tam nekje zunaj, da se mi še vedno ukvarjamo zelo z sami sabo, kar je v bistvu dost neposrečeno, ne, glede na to, da, kot sva z Natašo vztrajala v nedavnih epizodah nekaterih drugih podkastov, so te volitve dejansko prelomne v tem smislu, da se pač obeta nek porast oziroma mainstreamizacija populizma, ne, kar bi bilo sploh za majhne države zelo lahko neprijetna reč, ki lahko vodi tudi v eskalacije slovaškega tipa, če sem zelo eufemističen. In tisto, kar me presenetilo, je to, česar ni. Ne. Človek bi mislil, da so se zdaj tudi, da se je tudi goloblast, vendarle toliko že navadila Evrope, da je ugotovila, da je Evropa praktična, pomembna, dobra, tudi kadar se z njo ne strinjaš, da je ona dobro orodje za to, da lahko ti zagovarjaš bodi si svoje politične, bodi si svoje nacionalne interese, ker to dvoje se tudi veliko krat meša. Ne? Govorimo naših 9 poslancev. Ne? Mi volimo 9 poslank in poslancev na podlagi političnih preferenc, ne na podlagi nacionalnih preferenc, čeprav je tam vedno pol neka teza, ali bojo oni kaj delali za Slovenijo. Tako da to je ena stvar, ki me je zmotila. Drugo pa, kar se mi zdi pa, da se izkazuje v zadnjih dneh, je pa to, da se v resnici morajo vse, kaj se temu reče, vodje kampanj, igrati na več frontah, da so jih tile referendumi vendarle toliko zdribljali, da morajo imeti pač svoje ljudi na več soočenjih, na različne teme, kar pomeni tudi več, priprav in koordinacije, in sploh za manjše stranke, tiste, ki nimajo veliko resursov, je to lahko velik izziv. No? Tako da se mi zdi tudi tukaj, da se še malo gledajo teren in tako, kot je Andraž rekel, se mi zdi, da bosta zadnja 2 tedna odločilna, če se seveda zdaj vmes nekaj ne zgodi in se glasovi že kar potalajo in nimamo pa več nekega pomembnega bazena neodločenih. A se kdaj 3 tedne ali 2 tedna prej kaj zgodi? Praviloma se takrat stvari zgodijo. Tako, ne? Mislim, imaš občutek, da se mi zdi, da smo v prejšnjih sezonah govorili, da se jih veliko odloči v zadnjem tednu. A mi vidva zdaj pravita, da je možno, da se bodo že 2 tedna? Ne. Teden, 2 tedna, pač govorimo o tem zadnjem, o finišu kampanje. Finiš je važen. Še kaj pa mene je presenetilo? Mene je presenetilo, jaz sem pa nekaj opazil, da so pa poslanci, aktualni poslanci, predvsem Zver, Tomc tudi, do neke mere tudi Grošelj, vzeli zadevo kot tako zelo suvereno, zelo samoumevno. Mi itak vemo ful več, kot vi vsi ostali kekci tlele. Da so se ti ostali predvsej bolj potrudili, da se vidi, kdo je tisti, ki se res trudi, pa ki tudi ve, da se bo mogel res potruditi. To se recimo vidi pri Toninu zelo izrazito, kako se je pripravil na to soočenje, ali pa pri Gregorčiču v končni fazi. Te moram dodati, da me je 7-3 vprašala, zakaj je ta tako jezen, skozi govorila, pa ni bil jezen, seveda. V glavnem, in da zaenkrat bi jaz dal bistveno boljšo oceno tem, ki pač niso poslanci trenutno. Tudi Nemec se mi zdi predvsem nerodno štartov v tisto soočenje RTV-jo, ki je na začetku izgledalo kot izbor za mis, ko jih je pač Tanja Gobec pozvala, da v enem stavku povejo, če jim je pomen Evropske unije in Slovenije v njej, in so vsi po vrst govorili o miru. Natanko tako, kot delajo kandidatke za misico. Veš pa, Andraž, vprosto sem klele, pa moram intervenirati. To pa je bistvo EU-ja. Kukorkoli je to pač z ročnimi poslavami in tako dalje. Ampak najbrž ne edino, ne? Ja, ampak je bolj bistveno, kot se nam danes zdi. Lahko bi znal še kaj drugega povedati. Jaz mislim, da jih je presenetila s tistim, pa so en za drugim ponavljali, sem tam mirno. To sem hotel povedati. Ampak če imaš ti 2 vojni, jaz se tukaj zalažem, ker še ni uspel do konca povedati, že vnaprej strinjam. Mislim, ta travma francosko-nemške
bojevitosti, ki traja ne od 1870, ne od fucking 14. stoletja naprej, zdaj me bojo zihar kdo popravil, ampak skratka, dolgo, ne, veš, in ta multijezičnost in multikulturnost unije, ne, ker ona je orodje razumevanja kultur, tega dela mi, vzhodna pa jugovzhodna Evropa, nekako nismo še ponotrali. Je tudi krivda unije, da tega nismo ponotrali, ker so oni rekli, da ste pa tukaj, zdaj pa vi štekate, zakaj mi obstajamo, ne, in v resnici ne čist, ne, ker so naši interesi primarno politični in ekonomski, ne toliko miroljubni, da tako rečem. Ne. Ampak je ta vprašanje miru in unija kot orodje, ki zagotavlja, da je na tem kontinentu mir, ki imamo najdaljše obdobje miru od, ne vem, v zgodovini, če hočeš. Je kar pomembno in to dejansko začneš ceniti šele, kot ja noter prideš. Kar pa seveda po drugi strani pa to je ta rahla oholost, ne, ki mislim, da jo pa, kdo je, eno dva jo je pripisal, ne, aktualnim poslankam in poslancem, je seveda problem, ker od odzuni pa to ne zgleda tako in se seveda logično, da se Prebilič, pa Gregorčič, pa kdorkoli, ali Gregorič, kako se piše? Gregorčič. Gregorčič, hvala, stojim popravljen. Da se oni bolj pripravijo, ne, zato ker so oni tam gor tako res tako malo 5 cm na tle mi hodijo, kar ne, zdaj pa mi štekamo. Ne. Ampak pol, kad ti štekaš, pa se moraš štekati tudi, da se spustiš nazaj, pa to razložiš. A veš, za meni je pa par pointov, ki si jih Andraž omenil, sem prav podobne impresije imela, ker si rekel Tomc pa Zver, da sta malko kar lako, čemo mi to. Ne? Sploh Zver. A veš, da sem tudi jaz opazila, tudi Tomce mi je delovala mečken mal valjda iz forme, ker zdaj 5 let ni bilo zares treba tega nič delati, ne? Pa prva je na listi SDS, Zver drugi, tako skoraj zagotovo bosta ona dva not, tako da se mi nista zdela tako zagnana kot kakšni drugi. Ne. Recimo Prebilič, pač roko na srce, retorično je med bolj spretnimi in več, ko bo soočen, boljš bo to zavestno z njim na čelu. Ne. Glede Grošlja, vidi se, da tematiko zelo obvlada, sploh ko gre na ta varnostna vprašanja, ipak je doktor obramboslovja. Kar se mi zdi, da njemu manjka v teh nastopih, je vse karizme in da ga bo to dol vleklo. Ne. Na Jovovo, ne vem, če ste opazili, ampak tako se pa vrši orang pritisk in orang napadi zdaj že par tednov. SDS se konkretno spravlja na njo, tudi ta duel s Tomc. Mislim, da si ga Antiša ti omenil. Je eden od takšnih in seveda na to se nagomiljajo tudi tvitanja in objave njihovih medijskih potrčkotov. Tako da me je ni presenečenje verjetno, da ona vsebinsko ni med najmočnejšimi, ampak se mi zdi, da nadoknadi v svojih nastopih to simpatičnostjo. Pa glede Gregorčiča, Andraž, tudi to, kar si omenil. Meni se on zdi blazno perspektiven, tudi za slovensko politiko, ne samo, če bi bil kot kandidat poslan v EU, tako dober govorc, ampak bo on potreboval, sem nekaj soočen gledala, malo več žarometov, če bo hotel dobiti stranka dovolj glasov, verjetno, da pride med 9-terico, pa mogoče ga bo, evo, to sem pa tudi jaz vseeno opazila, malo oladiti z agresivnostjo v nastopanju za kakšen širši apel. Meni on deluje tako blazno jezen in napadalen v svojem javnem nastopanju. A se še komu zdi? Men pa ne, Ja. men pa ne. Ne, on vse lek, ti povem, kaj se je enkrat rekla. Ne? To otroci najbolj vidijo take stvari. Jaz tudi nisem tega opazil, dokler ni začela ona spraševati, zakaj je tako jezen, pa sem ji pojasnil, da ni jezen, ampak da pač na ta način govori. Ne? Eno malo repliko bi Ja, imel ni. tlele glede Povej. izlaganja Štefi, ko si omenila Grošlja. Ne? Ja. On mislim, da je njegova glavna napaka to, da se ne zaveda, zakaj je bil on 5 let nazaj izvoljen in zakaj letos ne bo. Ne? In on se obnaša, kot če vse sem prvi na listi, vse je v redu. Ne? Ampak on je bil, veš, velika razlika, jaz ti prvi na listi ene obskurne stranke, ki ne obstaja, dokler niso volitve, de facto, ne? Ali si pa prvi na listi stranke, ki je druga na lestvici javnomnenjske podpore. Ne? To je bistvena razlika. Ne? On pred 5 leti ni bil izvoljen zato, ker je Klemen Grošelj strokovnjak za ne vem kaj, ampak zato, ker je bil prvi na listi ali pa drugi, ne, ker je bil LMŠ, ki je bila pač takrat vodilna stranka.
Ja, ampak ne vem, kje se kle midva ne strinjava. Ne, sam dodatek, v bistvu appendix, ni bilo nasprotno mnenje. Okay. Appendix mislila, temu, da si... Ker si poudarjala si to njegovo kompetenco, ki stoji absolutno in nastop, vsebinsko. nima pa karizme, ne, nima in ne razume, ne, da bo tudi to rabo. Ne, Ja. a veš, recimo to, kar pa Prebelič, ne, ki pa niti ni poslanc, niti ni, koliko smo ga že omenjali, bomo kdo črtitelj. Niti ne zastopa stranko, ki bi imela, vsaj do zdaj ni imela visoke javnomnenjske podpore. On pa to ima. To je ta velika razlika. Zakaj zdaj je Vesna kar naenkrat tretja na lestvici, ne, z 11% in verjetno znaj, če je više, ne, in zakaj bojo zeleni spodaj ostali. To je tudi verjeten razlog, zakaj ni Grošlja prvega na listi. Eden od razlogov prvega na listi Gibanja Svoboda je pa Joveva, ki mimogrede kar aktivno dela na družbenih omrežjih. Meni sicer blazno žal, da mi z zahtevo, da bi Perković vodil vsa soočenja, nismo uspeli v lanski sezoni. Izgleda, da za letos slabo kaže. Mal mogoče moram v bran vzeti kolege in kolegice, ki vodijo soočenja, ker večina tega ne želi razumeti, da ko imaš na odru več kot 3-4 ljudi, je kakršnakoli razprava ali pa soočenje več ali manj samo izmenjava kratkih mnenj pa lovljenje časovnih zapornic. Evidentiranje mnenj. Še posebno bo temu tako na nacionalki, kjer imajo pa kolegi in kolegice zelo natančne pravilnike, kaj smejo in kaj ne smejo in koliko jih mora biti v studiu. Nekaj malega sem kakšnih soočen pa razprav vodila, tako da vem, kaj povedati o tem. Tudi naporni dnevi za kandidate, jaz tudi njim ne zavidam. Mih je pa kar nekaj, ko sem bila v stiku z njimi v zadnjih nekaj tednih, reklo, da so pravzaprav veseli, ker grejo med ljudi, ker ko grejo na teren, šele vidijo res bolj konkretno, kaj koga skrbi. Je pa to seveda tudi čas, čakaj, vem, je pa to tudi čas, ker vem, kaj hočeš reči. To tisti mesec, ki so najbolj dostopni, najbolj prijazni in najbolj voljni pogovori in to je edini mesec, kaj je temu tako in ne delajo tega večina zaradi vas. Pa si to hotel reči? Rad bi videl kandidata, ki bo mesec pred volitvami rekel, da mi je tole težko. No, sej. Ampak dobro, eno je, a veš, kaj rečejo javno, eno pa kaj zasebno. Tudi sama sem kot voditeljica en kup teh stvari, je dober, ker imaš stik z ljudmi in vprašanja, ki jih zastavljajo kandidatom in kandidatkam. Ker je kar nekaj stvari jih skrbi. Štefi, a si ti hotela glede... Koga ljudi? Ja. Recimo zeleni prehod ali pa to, kako okoljsko, to smo že v prejšnji epizodi omenjali, ena od 3 stvari, na katerih se bo kampanja ali pa se dela, ker pride za zelo konkretno razliko med recimo da levimi in desnimi. In tukaj je poznavanje terena, po mojem, gre bolj v prid tistim na desni, bolj vejo, kaj jih skrbi, ljudi. To druga refleksija, ki sem imel pri tvojem izvajanju, sem še vedno tam. Je pa glede Jojeve, tam sem pa zaznal, da hočeš reči, da je malo kakor ena žrtev postaja v teh soočnih. Mejčkan mene je presenetila tudi kako po moji oceni dober, gledam z vidika, kaj bo to pomenilo za glasove na volitvah. Žrtve so sprejete z odprtimi rokami med volivci, to vemo. In dosti dobro je odgovarjala. Antiša, kaj pa ti misliš? To je tudi ena od stvari bila, ki je zelo izskočila v zadnjem tednu. Namreč zgodil se je na enem od verjetno predvolilnih aktivnosti, ki se jih udeležil, prav ta prvak SLS oziroma prvo ime na njihovi Eurolisti, Gregorčič, je bil napad nanj. In odziv, kako komentiraš odziv? Čigav? Gregorčiča in SLS-a. Ja, meni se zdi, Gregorčičev odziv se mi zdi zgleden. Manj zgledno se mi zdi tisto, kar je ta vplivni krog Gregorčiča, ki je iz tega hotel narediti, ne vem, pa skoraj 22. november 1963. To je pa smešno, to je prenapeto in tako naprej. Tako da, če odgovorim na tvoje vprašanje, tako kot je Peter Gregorčič na to odreagiral in to je, da ni stvari potenciral, da je ni razpihval, da ni takoj zahteval vsaj ministrovega odstopa in direktorja policije, če ne kar predsednika vlade, se mi zdi ok, se mi zdi civilizirano.
Jaz okoliščin seveda, tako kot v bistvu marsikdo, ne poznam v podrobnosti, ne. Si ne želim niti špekulirati, kaj je bilo, kdo so bili napadalci in tako naprej, ne. Je pa tako, ne, vsaka, a veste, to je, kako smo rekli zanj Aljaž, ne, oborožite se. A veste, to je spet, ta incident navede na razmislek o tem pozivu Janeza Janše, oborožite se, ne. Ali so se oborožili napadalci, ali se bomo zdaj mi, da nas napadalci ne bojo napadali, začeli oboroževati, kam pa vse skupaj pele, pa vemo, kaj ne da. In tega si ne želimo, ne. On je sicer toliko, če bi kdo hotel več, to je edini intervju, ki sem ga jaz zasledila v bistvu na to temo, je dal z odgovore na to, kdo ga je napadel, kdaj, kako, na Portalu Plus. Aha, okej. A ima še kdo karkoli zapovedati na to temo? A vam povem, kaj so, malo sem šla gledat, kakšne slogane so si stranke zbrale. Daj, a vam jih povem, pa boste povedali, kjer se vam zdi, to ne morem vprašati, kjer se vam zdi najboljši? Ampak ajde, mnenja boste imeli, a povem. Čeprav slogani, a je to nekaj, kar si kot volivci zapomnite? Če so dobri, ja, ne? Jaz v glavnem ne, ampak za enega vem, čigav je in bom prvi odgovoril, čigav je. Ajde. No, ajde, bom jih jaz malo povedala, kaj so izbrali. Ugibamo, čigav je kjer. Dobro, tudi to lahko, čeprav vi to spremljate, se ne upam zdaj tako podcenjujoča biti do vas. Dej. Okej, dobro. Bring it on, bring it on. V Evropi, ajde, prvi, v Evropi s svojo glavo. No, to ni tisti eden, za katerega bom natančno. Ta ne bo vlekel, okej. No, Gibanje Svoboda. Gibanje Svoboda, okej. Gibanje Svoboda, ajde gremo dalje. Preudarno, poudarek na EU. SDS. Včeraj sem se ali predvčerajšnjem pelal. Ja. Močna Evropa, močna Slovenija. NSI bi jaz rekel. Ne. Ne, čak. To je pa... SD sem že rekla. Ja, si rekla. SD, okej. Okej, ajde, ta bo lahka zdaj naslednja. Zmaga tisti, ki je prvi. EU po ženi... NSI. Ja. A je vejca vmes? Je vejca, sem bila pozorna. Vem, Antiša, midva mava to točke za pravopis, ugrajeno v sistem. Tako, je bila vejca. Dalje, varnost. Levica. Ja, to si videl plakatelji manja, ne? Oni, ki so enostavni, si človek lažje zapomnjene. Ok. Naslednja, pogum za. Za z mislim, velikama zapisano. Zdaj prav veliko ni več ostalo, ne? Vesna. SLS? Vesna. Vesna, to je Vesna. Ajde, gremo dalje. Čas je za razum, pika, in čas je za mir, pika. To pa zdaj še SLS ostane, ali? Ne, še več. Zeleni. Resnica. Ne, resnica po moje ne, zeleni. Tole je Desus pa dobra država, Lipovšček. Na te smo čisto pozabili. Ja. No, zdaj gremo na naslednje, še jih imam, še ene par, ajde, sej lepa igra, ni? Vam je ful zanimivo, ne da? Ful dobro, ja, zdaj nadaljuj, dajmo se še blamirati. Ajde, v Evropi igramo v prvi ligi. To so eni lažnivci so to. Kdo igra v prvi ligi? To so zeleni Slovenije, je to. Ok, tale zdaj naslednja bo lahka, ta je res ful lahka. Najprej Slovenija. Resnica. Je seveda, kaj pa? America first, Slovenija first. Zanimivo. Ja, ok, zdaj pa, ajde, zdaj imamo še tri imam. Dve. Močna EU za vse. SLS. Jeste. In zdaj jih bo pa še ene par, ampak ajde, sam še ena ostane. Kar tri so, in sicer korupcija za vse, ne le za peščico. Nič od tega. Drugi od nič od tega je za domovino s korupcijo naprej. In tretji, pošljite Violeto v Bruselj. Evo.
Dobro je. Ja, zdaj, kakšen je bil skor, ko smo prišli na 50%? zdaj? Ful ste, zmagali ste, kako pa Zdaj. drugače? No. A je kaj drugega možnega? Kar bi morali narediti, prej opozoriti poslušalce, ki zdaj že prepozno očitno. Ne. Zakaj? Da sami počnejo isto, da bo bolj zabavno, tem, ko tole poslušajo. Se bojo sproti Da vidimo, razmišljali. kje smo. Se No, bojo, a ne. sem pa eno stvar opazila v kontekstu teh soočenj, oziroma samo še 2 tednov do volitev. Veliko je spet okrog Palestine. Španija, Irska in Norveška so najavile priznanje za 28.5. Je bil pa kandidat SD-ja Brglez precej kritičen do Goloba in iskanja izgovorov. Na tej točki se mi zdi, da je konkretno viden razkorak z SD in Levico v kontekstu tudi predvolilnih bojev. Imamo Veš kakšno kaj, glej, veš mnenje? kaj? Ja, mislim, prvič ne mi uničiti bizarke. Okej, prav. Čeprav, če jo boste, imam backup. In drugič, kandidat Brglez je bil zelo, zelo kritičen do kandidata Vovka. A? Tako, ja. A veš, in je pač za tiste, ki ste morda imeli pametnejše delo, ne, Milan Brglez je Vojka Vovka nataknil na pranger, rekoč, da je on tisti, ki blokira priznanje Palestine, in sodeč po današnjih poročilih, v radijskih, vsaj ob enih, to, da se imamo v četrtek, je to kar blizu resnici. Veš, kaj se vprašanje, da ti ne uničam politbizarke, Ja. ker vem, da imaš pripravljen gotov kakšne misli. Je vprašanje bi bolj hotelo biti v kontekstu, ali menite, da cincanje okrog Palestine, bomo, ne bomo, ko bo izpolnjen pogoji, niso pogoji in podobno, škoditi GS listi ali ne? Ne, jaz mislim, da je ravno fora o tem, da je to cincanje absolutno predvolilno, da ne rečem anketno pogojeno, ne? Okay. Ker kot je Andraž Zatnič ugotovil, imamo sicer, Andraž ugotovil, poročal, ne, v tisti slabozvočni epizodi, je podpora Palestini oziroma sploh količine ljudi, ki jim je to pomembno vprašanje, majhna, čeprav so zelo glasni. Sem prav povedal, Andraž? Ja, tako nekako. Ja. Odstotek, ampak so bili iz novembra. Ne? Ampak so tako. bili tisti podatki iz novembra, zdaj Kakorkoli, smo pa maja. hočem reči to, ne, da je ta jebel, da ne uđe pozicija GS-ja, verjetno za njihov elektorat dosti bolj sprejemljiva kot za elektorat SD-ja. Ali pa celo elektorat Levice, če smo že pri tem. Okay. In seveda, in gre tukaj za to, ne, mi smo tukaj zdaj že v fazi iskanja 100 glasov tukaj, 100 glasov tam. Sploh, če iščemo preferenčne glasove. Ne? Tako da mislim, da je to treba predvsem v tem kontekstu gledati. No? Ima še kdo kakšno misel okrog tega? Ja, jaz mislim, da bomo tukaj priča materializaciji starega reka, ne, ki se glasi, kud svi Turci tu imali mujo, tako da jaz mislim, da se bomo mi, ko se bo sprožil en val teh priznanj, ker mislim, da zdaj v tem trenutku o valu še ne moramo govoriti, ne. Ko se bo ta val sprožil, bomo pa mi skočili gor in smo vam rekli, treba je bilo in mi smo zraven. Za to, da bi bili pa lideri, pa se mi zdi, da ni poguma. No, čakaj, da naš ukradel Aljažu, kar ima po mojem zapovedati. Ne, drugače pa, ko smo zdaj malo zunanji politiki, ki se zdi, da je ena bolj šibkih točk premierja, na evrosceni naš komisar Lenarčič jih je kar precej dobil po glavi zaradi tvita glede evrosolidarnosti v primeru te helikopterske nesreče, v katerem je življenje izgubil predsednik Irana in zunanji minister. Podobno pa tudi Fajon z izjavo, kako celotna EU pošilja sožalje in sočutje prebivalstvu in družinam žrtev. Kar nekaj jih je dobila na to temo, sploh po tistem intervjuju za izraelsko televizijo, ne, če se ne motim, ko je še malo bolj globje sožalje izrazila. Ne. Še malo utrdila. Ona je sicer odgovorila, da je zdaj čas za žalovanje, ampak s tem vsem je vznemirila opozicijo. Tako da se je malo tudi na notranjo sceno in v predvolilno evropsko preselilo to, kar se je dogajalo
kar Mislim, daleč stran. sej tudi Ja. to, ne, a veš, pač včasih se pol teli naši diplomati, sploh nekde, ker rata na mednarodni sceni, postanejo zelo hitro bolj papeški od papeža, ker tako, če vzameš to izven konteksta Irana in vloge, ki jo je zdaj že bivši, ne, iranski predsednik, ki je odšel v večna lovišča, odletel, imel pač pri zatiranju vseh teh demokratičnih pogankov, ne, v iranski družbi. Če to odmisliš, ne, potem je forma, ki jo je obrala Tanja Fajon, seveda zelo low-key, diplomatska. Jaz sem šel namreč potem, ko je vse to buknulo ven, sem šel gledat na spletni strani zunanjega ministrstva, jaz nisem našel nobene tovrstne izjave noter, tako dalje, bil je en tweet, ne, kar pomeni, da so seveda naši vedeli, koliko približno je ura in da tle ni neke blazne ljubavi, in so pač izrazili minimum od minimuma v nekem zelo brezveznem kanalu te thoughts and prayers, da tako rečem. Ne? Ampak seveda v kontekstu predvolilne kampanje, v kontekstu geopolitičnih odnosov, kjer je Iran drži štango Rusiji v Ukrajini, kjer drži štango Huticam tam v Rdečem morju in Hamasu v Palestini, ne? Da o Hezbolahu in v Libanonu ne govorimo, potem pač je mogoče vse mečkrat za premisliti, ne, kaj točno boš rekel, da se pol ni treba reči, evo, glej, zdaj sem pa jaz naredil diplomatsko domačo nalogo v učbeniku, piše, da je treba to tako narediti, nisem to tako naredila in pika konc. Ok, Pengovski, te vidim kar vznemirilo. Tako, kako že v tenisu se temu reče neizsiljena napaka, ne? Ja. In to mislim, da je to. Ne? Dobar, ker vidim, da nimate nič drugega ali pa nihče ne dviguje rokce. V debeli 35 minuti smo, a mislite, da je čas, da se preselimo v zaključek epizode? A imamo kaj, a je kdo gledal soočenje o referendumu o zakonu za pomoč? Prosim, da ne To imamo zelo retorično vprašanje, ker veš, da smo vsi gledali. Dajmo si priznati, da so tele izjemne, izredne epizode v bistvu posvečene in tudi zaradi volitev tle. Jaz mislim, da je to, ne. Volitve. Je pa lej, evo, pejmo na polit bizarke in ker je že Aljaž omenil, jaz predlagam, da začneš, Andraž, ti, ker vem, kaj boš imel. Seveda, ker ne bomo govorili o tem resnem delu oddaje. Nominiran za bizarko, kar celotno včerajšnjo soočenje na temo referenduma o zakonu, o pravici do prostovoljnega končanja življenja, ker je res težko je izbrati eno izjavo. Seveda ni naključje, oziroma nič nenavadnega ni, da spet jih večina prihaja z bolj desne, kot bolj leve strani. Žal, mislim, meni je zelo žal, jaz sem zelo neutralen, ampak tako pač je. Kjerkoli se pojavil Princ, kjerkoli se pojavil dr. Bregant, kjerkoli se pojavil Metka Zevnik, je pač veš, da zdaj se pa splača gledati. Malo smo pozabili na to, kaj pomeni, ko pride referendum v Slovenijo, kaj vse tak referendum prinese na plano. Ko so se budili mi spomini na družinski zakonik ponovne čase, mislim, stvar še živi, čeprav ni bilo Vilija Kovačiča, ni bilo nič manj zanimivo. Izjavo je bilo nepar, mislim, so iz obeh strani, da ne bo nesporazuma. Najlepša, mislim, da je bila zelo kratka, vsi bomo enkrat umrli, pa ta druga je bila pa se Bregant, ki pa rekla, da če bi se kdo malo pohecil, bi lahko rekel, da smo vsi terminalno bolni. Ne vem, zdaj si zrkama terminali in kakšne vrste terminalov s tem, ampak ok, skratka, soočenje na temo referenduma o eutanaziji na TV Slovenija četrte. Eutanaziji, jebem, sunac. Ne, pa tako sem se trudil, da nam narobe rekel. Sej ti gre dobro, kar nadaljuj. Ja, to je moja bizarka. Skratka, ok, soočenje, pol imamo pa, vidim, da imamo 3 iz tega nekega zdravniškega. Pejt, Antiša, ti naslednji. Ja, jaz bom nominiral predsednika vlade, ki je presenetil strokovno in tudi širšo javnost, s tem, da je takole, ne, je napovedal ustanovitev 3. medicinske fakultete v Kopru, v sklopu Univerze na Primorskem, pri čemer je šla naslednjo sekundo stroka v zrak in začela spraševati vprašanja, ali vemo, kdo bo, kje to bo, ali vemo, kdo bo bodoče zdravnike
izobraževal in tako naprej. Verjetno je še cel kup drugih logistično-organizacijskih pomislekov glede te ideje. Ne. Pristavil bi, da tudi če bo stvar realizirana, v kar lahko utemeljeno dvomimo glede na rok trajanja tovrstnih impulzivnih premijejevih napovedi, spomnimo na 600 evrov dodatka za vsakega sodnika oziroma predstavnika pravosodja. Ne. Zna biti, da se bojo najbolj razveselili tega recimo direktorji bolnišnic v Trstu, v Gorici, v Vidmu, morda v Tržiču, če obstaja bolnišnica, verjetno obstaja, in tako naprej. Tako da predsednik vlade s svojo napovedjo o ustanovitvi medicinskega študija na obali v Kopru. Je bilo rečeno, ki je. Jaz sem najprej zastopal sam, da je predlog za tretjo, pa začnejo kivati. Obala. Ja, saj to je tretji center, ne? Tretji center, ja. Tukaj je, ne, kot vemo, je bolnišnica je v Izoli tehnično, ne, se pravi, v bistvu čist na meji med Koprom in Izolo, tako da. In v Kopru tudi že kar nekaj fakultet, ne? Je pa res, da je univerza pa na Primorskem in pa v Kopru, no. Tako pa v okviru te neke fakultete za zdravstvo. Za zdravstvene vede. Pismo o nameri so že podpisali. Tako da to je na pol dan del, primorska ploska, ne? Sam še denar rabimo, pa prostor, pa profesorje, pa tako naprej. Ampak sicer pa je vse zmenen, ja. Okay. Aljaž, če dovoliš, bi jaz nadaljevala, ker ima tudi malo krog zdravstva veze. No, daj se, ker jaz moram pol še pokomentirati Andraževo bizarko, ker to smemo. Ampak to se tekoče sme, ne za nazaj. Zdaj si zamudil priložnost. Eden od mandatov te vlade je bil ohranimo javno zdravstvo. Zdaj, korak na tej poti naj bi bilo tudi discipliniranje zdravnikov, pa njihove plače, količina obveznosti, delovanje v privat sektorju in tako dalje. Stavka traja, ko to govorim, že več kot 4 mesece. In pred dnevi, ravno ko smo splavili prejšnjo epizodo, je šokirala novica o odhodu 5 kirurgov iz šempetrske bolnišnice. Komplet v privat vode. Citiram, šlo naj bi za nekakšen upor proti stanju med 4-mesečno zdravniško stavko in za odgovor za napovedi premierja o strogi razmejitvi javnega in zasebnega zdravstva je poročala kolegica Domančič. Zdaj, ti odhodi, berem, niso zadnji, kar je slabo. Ampak v tem za javno zdravstvo paketu neukrepan se mi zdi zelo velika bizarka to, da mi mislimo, kako je vse to tukaj zato, da vlada dela v smeri za več javnega zdravstva ali pa vsaj za ohranitev javnega zdravstva. Ampak v bistvu ne. To je pravzaprav avtocesta do večje privatizacije. Vlada je v bistvu, bizarno, kolikor se sliši glede na to vlado, za privat zdravstvo, tako da SDS in NSI se po mojem lahko nehata pritoževati, kako slabo stanje da je, ker bodo prej s privatizacijo zdravstva na cilju, kot si sami mislijo. Tako da to je moja bizarka. Da delajo v bistvu kao za ohranitev, ampak ne, to je v bistvu za privatizacijo zdravstva. Izvoli, Aljaž, tvoje minute. Moje minute. No, tako dolgo časa je bil v konkurenci tudi Mojster Šolc in prijatelj Janez Cigler Kralj v okviru bizarke, ki jo je Andraž omenil, ker ena sama stvar je, ne, če je kakšna ločnica, obstaja ločnica na eni strani med avtonomijo človekovo avtonomijo na eni in strahom pred bolečino na drugi. In pač vsi ti, ki nasprotujejo predlogu posvetovalnega referenduma, više manje odpirajo vprašanje lajšanja bolečin. Tisti, ki zagovarjajo, govorijo o avtonomiji človekovega telesa. In pač Janez je med drugim rekel, zdaj sem ga pa glih izgubil, Janez je rekel, da referendum daje ljudstvu lažno upanje dostojanstva. Ta je tako kar močna, ker pač upanje na dostojanstvo očitno opustite upanje. Ampak anyway, to gre zdaj v Andraževo bizarko in mu že vnaprej čestitam za zmago. Moja bizarka bo pa premier, predsednik vlade in ljubiteljski zunanji minister Robert Golob,
ki je po napovedi Norveške, da bo skupaj z Španijo in Irsko priznala Palestino, kdaj je 26. maja, to je čez nekaj dni, je v slogu Antišovega komentarja rekel, evo, a smo vam rekli, da je treba biti skupaj z nami, mi bomo to naredili še malo kasneje. Ampak, da to je pa njemu dokaz, to, da bojo Norvežani priznali pred nami, je njemu dokaz pravilnosti slovenske politike do Palestine in do vprašanja priznanja Palestine. Tako da, po mojem, to lahko samo pač, ne vem, kakšen hedge fund manager ali pa direktor marketinga to tako zapakira, ne? Ker tole je bila pa taka smicalica, da pa me treba res čestitati. To, da vsi za Slovenijo ponavljajo, je kar močno. Ja, ja ne, res, ne, vsi ponavljajo za nami, vsi bojo pizda prej priznali, kot mi, kako si drznejo. Ja. Nisem še povedala zmagovalne politbizarke. Hvala za predloge za novo. Zmagala je moja, no, kaj ne rečem. Zato pa nisem povedala. Ne? Ja, zato pa nisem povedala, ker mi je bila malo ta skromnost. Pa to, v glavnem, to, da bi preiskovali sami sebe, to je nekako največ glasov dobilo, ampak je bilo dosti tesno z Zverom o družinah. Tako da, ja, pa za SD ni problema tretji, ampak cene olivnega olja, ne, čeprav se nas najbolj dotika Antiša, ampak sem pa nisi veliko. Andraževo mesto sem zavzel, a veš? Ja, tako. No, pa lej, ajde, da ne boš skozi zadnji. Kjero, a ja zadnja ali kaj? Ja, tole so bile politbizarke, pejmo na zadnjih 30 sekund na glavo. Vsak pove, kar želi. Antiša. In dajem besedo Andražu. Ok, Andraž, ajde. Čakaj, zdaj si, ker je on tebe spustil, si ti njega nazaj spustil. Ja, Ja, tako, ja. No pa dobro, se Andraže. Se lahko tudi jaz, pa imate vi še kakšno sekundo No, več, prav če se v redu. rabite. Skratka, v odsotnosti piknika, ki ga nimamo, zato ker nam benač ne donira, kaj šele sponzorira, zato ker nismo imeli merča, zato ker se nam ni dal nič organizirati. Ne nujno v tem vrstnem To redu. ni res, da se nam ni Ne dalo. nujno v tem vrstnem redu. Moramo se spomniti, ker je čas piknikov, takih in drugačnih zabav na prostem, bi jaz tokrat priporočil 2 steklenici vina. Glej si ga na oglej, ki sem jih odkril v teh tako imenovanih diskontnih trgovcih, ne vem, zakaj se temu še tako reče. V glavnem, za ljubitelje rdečega vina priporočam vino Gašper Bonita. Na prodaju v e-vinu, seveda, ravno v tem hipu, ko govorimo, imajo paketke po 6 po znižani ceni. Se zelo splača, zelo fajn rdeč vinček za zunanje aktivnosti. Belo, imajo se tudi oni, seveda, še kakšnega tazga. Belo pa v Lidlu Šibao Tajo. On prvi, ki sem ga prej omenil, Bonita je Merlot, pa Cabernet Sauvignon, pa kanček črne rebule, zelo fajn mešanca. Ta drugi je pa v bistvu Tokaj. So nam ga Madžari tako brez sramu spizdili, kot brand, seveda, oziroma kot ime. V glavnem, Bonita, Gašper, rdeče vino, Hofer ali pa e-vino, pa Tajo, Šibao, Lidl. No, da boš belo od vino. tistih zabojčkov, ki si jih dobo kaj podelil, ne? Na tej točki je treba dodati, da ministrica za zdravje opozarja, da prekomerno pitje alkohola škoduje zdravju. To je res. Sicer iz vinarske družine, ampak pustimo podrobnosti. Ne? Ajde, Aljaž, daj, ki si tako pogumno izskočil, izvoli, nadaljuj. Andraža smo na začetku omenili in njegove SD kartice in proces. In Andraž seveda ni govoril na pamet. Andraž je namreč sovoditelj tehnološkega podcasta Ogrodje. Skupaj z Andražem Srako. Se pravi, Andraž Brodnik in Andraž Sraka vodita, oblikujeta podcast Ogrodje. Nanudite si ga, če je vsaj približen toliko zavzet, kot je zavzeta Andraževa skrb za naše SD kartice, potem ne boste veliko zgrešili. Hvala še enkrat. Kartice vas čakajo pri meni. Bom jaz nadaljevala, ker je tudi podcast, ker se datumsko lepo izide. Brisača je verjetno najbolj pomemben predmet v vesolju oziroma najkoristnejša stvar, ki si jo popotnik lahko zamisli. Zato vsem, ki praznujete dan brisače, to se ve, to je 25. maj, letos bo 23. po vrsti, privoščim imenitno slavje. Če pa vam je en dan na leto čist premalo tega,
Potem pa priporočam podcast Opravičujemo se za vse nevšečnosti, podcast o življenju, vesolju in sploh vsem, v katerem po nekem čudnem naključju vsako epizodo obdelajo eno poglavje kultne trilogije v 5 delih Štoparski vodnik po galaksiji, ki jo je napisal Douglas Adams. Torej, podcast Opravičujemo se za vse nevšečnosti. In Antiša. No, jaz pa bom priporočil pravzaprav drugo sezono, ki sledi prvi sezoni, kdo bi si mislil, ne? Ene grške nadaljevanke, ki je druga sezona namreč te dni prišla na Netflix. Reče se ji Maestro in Blue in je tako fin uvod, bi rekel, lahko v poletne tedne in mesece, ki so pred nami. Gre za pač eno zgodbo enem učitelju glasbe, ne klavirja ali že česa, ne, ki pride tam na en otok in pol pade neke ljubezni in umore in tako naprej noter. Ne vem čisti iz glave, koliko delov ima posamezna sezona, ampak je tako obvladljivo malo, bom rekel, in narejeno na način, da se da kar fino pogledati. No. Dobra fotografija, intrigantna zgodba, tako da pa zanimivo, zato ker je grško, je zanimivo, ker pač ni glih ameriško ali pa angleško. Ne. Antiša, to mislim, da si že v prejšnji epizodi ampak ja, vem, prva sezona. Ne, super je. Prejšnji si prvo sezono, zdaj drugo. Jaz sem sam hotela to pripomniti, da si zelo velik bil Maestro in Blue te dni. Zakaj? Ne razumem, to pa ne razumem. Ja, ker si 2 sezoni pogledal to hitro, ne? Ne, druge sezone še nisem pogledal, jo pa imam na seznamu in ta prvo sem pa pogledal, ja. Pred časom. Skratka, v najboljši tradiciji tega podcasta spet priporočamo stvari, o katerih pojem nimamo. Se opravičujem. Ne, če nismo gledali ali pa brali, še ne pomeni, da nimamo pojma o tem. Bravo, Andraž, nisi ti od včeraj. Boga mi nisem.